kultura je vrednota sama po sebi. Je zatočišče najšlahtnejših človeških lastnosti, ustvarjalnosti in inovativnosti ter krepi medsebojno razumevanje, povezanost in sodelovanje. Lahko je nevidna in neotipljiva, v vsakem primeru pa je ključen del našega bivanja in družbenega razvoja. Zato je pomembno, da podpiramo vsa prizadevanja za kulturno udejstvovanje, tudi prizadevanja posameznih ljubiteljskih ustvarjalcev. Tako kulturno društvo Ivan Cankar Jurovski Dol na osrednji proslavi ob slovenskem kulturnem prazniku že nekaj let podeljuje priznanja za dolgoletno ustvarjanje na področju ljubiteljske kulture. Vabim predsednika kulturnega društva Ivan Cankar Jurovski Dol gospoda Miroslava Breznika, da se mi pridruži na odru in podeli priznanja. Priznanje za dolgoletno ustvarjanje na področju ljubiteljske kulturne dejavnosti prejme Simona Črčec. Simona Črčec je bila članica mladinske skupine POK, ki je leta 1998 delovala pod okriljem projekta Crpov, nato pa se je skupina vključila v kulturno društvo Ivan Cankar Jurovski Dol. Skupina POK je v sezoni 1999-2000 uspešno uprizarjala komedijo Toneta Partliča Moj ata socialistični kulak in sicer 9-krat po različnih krajih Slovenije, v njej pa je Simona igrala vlogo učiteljice. Simona Črnčec je pred 7 leti sprejela zahtevno vlogo blagajničarke in tudi računovodkinje v upravnem odboru našega društva. Naloge opravlja še sedaj in to zelo strokovno, odgovorno, natančno in predano. Za njene zasluge in za prostovoljno opravljanje nalog je izvršni odbor društva podeljuje priznanje društva za dolgoletno ustvarjanje na področju ljubiteljske kulturne dejavnosti. Priznanje za dolgoletno ustvarjanje na področju ljubiteljske kulturne dejavnosti prejme tudi Ivan Fanedl iz Jurovskega Dola. Ivan Fanedl je bil član Jurovskega okteta od njegove ustanovitve leta 2003 do leta 2013. V tem času je kot pomemben člen okteta preko 200-krat nastopil na javnih prireditvah v domačem kraju, v sosednjih krajih, po različnih krajih v Sloveniji, na gostovanjih v Avstriji ter Nemčiji, na območjih, regijskih in tudi državnih revijah odraslih pevskih zborov in malih vokalnih skupin. Svojim marljivim in doslednim delom ter svojim prepoznavnim pevskim glasom, drugim basom, je dal velik prispevek k temu, da je Jurovski oktet v letu 2007 posnel svojo prvo zgoščenko z narodnimi, ljudskimi in umetnimi pesmimi ter v letu 2012 svojo drugo zgoščenko z božičnimi pesmimi. Ob 10. obletnici delovanja Jurovskega okteta leta 2013 je bila Ivanu Fanedlu podeljena srebrna galusova značka, jubilejna značka Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, ki jo prejmejo posamezniki za več kot 10-letno aktivno udejstvovanje na področju ljubiteljske kulturne dejavnosti. Z večletnim delom v našem kulturnem društvu je Ivan Fanedl dokazal predanost kulturi in ljubiteljskemu kulturnemu ustvarjanju. Priznanje za dolgoletno ustvarjanje na področju ljubiteljske kulturne dejavnosti prejme tudi Mitja Perko. Perko je član kulturnega društva Ivan Cankar Jurovski Dol že 11. leto. Vsa ta leta je godec, harmonikar v folklorni skupini Jurovčan. Folklorni dejavnosti se je zapisal
задржав у трошких літих, са е бил годец туди при отрошки фольклорни скупини основне школе Ленард. Код годец хармоникар има скупе с кларинетистом Мирославом Пухнарем и баритонистом Иваном Рожманом велике заслуге за то, да е била фольклорна скупина Юровчан избрана за настоп на 45. Международном фольклорном фестивалу и държавном сречанju одраслих фольклорних скупин Ле Плесат Ме Пели, ки е потекало юлия 2015 у Белтинцих. У Организации Явнега склада Република Словения за културне наявности и да е била скупини у летих 2012 и 2014 доделена държавна каковостна равен. Строковни оценявавци оменених сречан соредно записовали да е била глазбена справлява зело добра, изведба и игранје препричливо и ритмично добро одиграно. Мити Перко помени игранје хармонике и љубителско културно устварјање на чин живљања, кар потерјује туди то да е својима гочевскима партнерјама Мирославом Пухнарем и Иваном Рожманом у летих 2012 и 2013 настопал туди за културно друштво под Липо Ленард, на одмочних и регијских сречаних певцев људских песми и годцев људских виш. Лета 2012 со били избрани за настоп на државним сречанју у Црквенјаку и лета 2013 за настоп на сречанју у тренутно најбојших скупин у Словенији у Стоперцах. З јуровскими фольклорники је настопал на штивилних приредитвах у домачан крају, тер на успешних гостовањих по Словенији и у Тујини. Знание за долголетно устварјање на подручју љубителске културне дејавности преме Метка Цав. Метка Цав, професорица гласбене уметности, је на основни шоли Јожета Худалеса запослена од лета 2006. Поучује гласбена уметност. Уметничко води отрошки и младински пелски збор, вокалне скупине, солисте, шолски ансамбле, обчасно туди орфове скупине. Код пианистка е половично запослена туди на подружнични глазбени шоли Ленард, Конзерваторија за гласбо и балет Марибор. З осеми оменјеними шолскими скупинами редно настопа на шолских приредитвах и правилома на всех приредитвах, ких у краю организирамо различна друштва, организације и локална скупност. Те приредитве су највечкрат извен јенега деловнега часа. С шолскими пелскими збори се редно одележује у моћних реви, кир досига одличен регијски ниво, кар помени да се збори представљају с квалитетним гласбеним програмом, ки наутушује и нас все духовно богати. Всако лето скупа с фольклорними скупинами из основне шоле Јожета Худалеса Јуровски дол изведе заклучни концерт домаче основне шоле. То је одмјовна приредител на катери се представја все преј оменјене скупине ки делујеју под њеним водством. Метка Цав је својим делом на глазбенем подручју велико припомогла квалитетнешим културним програмом у нашем крају. Глазба је њено живљење, је њен наудих и понос. Велико њених учењцев се је развило у одлични певце тр глазбенике. За њено предано дело данес преима признање друштва за долголетно устварјање на подручју љубителске културне дејавности. О својем тележу, ки га приспевамо к скупнему задоволству.
Inter se samo od duhovnega bogatstva ne da živeti, potrebujemo tudi pogačo, ki nas nahrani. Vsi, ki se ustvarjamo ljubiteljsko kulturo, vemo, da je sladkih rozin zanjo že zdavne zmanjkalo. Pa vendar dobro dene, kakšna spodbudna beseda tistih, ki to pogačo režejo. Zato sedaj vabim besedi tudi župana naše občine, gospoda Petra Škrleca. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, cenjene kulturnice, kulturniki, v imenu in v imenu občine Sveti Jurij. Lep prisrčen pozdrav in iskrene čestitke vsem dobitnikom kulturnih priznanj. Naj vam bodo ta priznanja zahvala za dosedanje delo in pa seveda spodbuda za naprej. Danes, jutri, soboto, nedeljo, v ponedeljek, na sam kulturni praznik, se bo v naši, tudi del prej, slavnostni govornik Mali Sloveniji, odvijalo veliko število raznih kulturnih prireditev v spomin v čast kulturnega praznika, slovenskega kulturnega praznika. Tudi v našem kraju, v naši občini, naše kulturno društvo, že vrsto let prireja kulturno prireditev, kulturno proslavo, v okmiru kulturnega praznika. Reč moram, da v našem kraju, v našem Jurovskem dolu, kako živi kultura. Smo kulturni ljudje in sem zelo ponosen na to. Veliko krat rečem, da narod, ki nima kulture, nima možnosti preživetja. Naša mala domovina Slovenija, kulturna domovina, ima možnost preživetja in tudi en kamenček v ta mozaik kulture namenimo tudi mi, Jurovčani. Na to današnjo prireditev sem povabil, pa lahko bi rekel, skoraj našega krajana, pesnika Toneta Untnerja, ki se je rodil nedaleč stran od nas, v Mariji Snežni, oziroma Zgornji Veliki. Se je upravičil, ima danes druge obveznosti. Poslal mi je in me prosil, če prečitam par njegovih misli in prosim, če mi dovolite. Spoštovani krajani Jurovskega dola, dragi občani Svetega Jurija v Slovenskih Goricah, zadržano sta podobne prireditve v Kersnikovi Lukovici pri Domžalah, kjer sem sodelovanje že mnogo prej obljubil, mi ne omogoča, da bi danes praznoval z vami. Praznoval slovensko kulturo in državo, ki je izrasla in se utemeljila na njeni duhovni moči. Stopamo v pomlad srebrnega leta domovine, ki za himno nima koračnice, kakor večina ponosnih narodov, ampak vinsko napitnico. Zdravljico, ki jo prebivalci naših goric posebno dobro razumemo in ki je pesem, prijateljstva, domovinske ljubezni, edinosti, sreče in upanja. S temi verzi slavimo tudi njenega avtorja, našega največjega pesnika, doktorja Franceta Prešerna. Ne bom govoril o njegovi veličini in pomembnosti za naš narod, saj pesnik sam svojih delih spregovori o najbolj odločilni temi življenja Slovencev, o narodni časti in pomilitvi, za kateri se zopet in zopet trudimo, a nam jo še vedno ni dano popolnosti zaživeti. Jezni viharji, mrzle domačije nam vedno znova zadajajo rane in pahnijo upanje, pa tudi znova in znova utrjujejo kljubovalno voljo, da želimo na tej zemlji stati in obstati, kakor bi rekel Trubar. Domovino slavimo, domovino Slovenijo smo zato pred 25 leti preuredili v samostojno državo. Z njo upravljamo, kakor pač moremo in znamo, skozi jezne viharje globalnega sveta in zgodovine, a ne brez kljubovalne radosti. Zato praznujmo, živimo in gojimo svojo kulturo, te utrjujemo svojo narodno in državno zavest in samozavest. Še prej pa vsega srca čestitam po prazniku kulture ob 25. obletnici slovenske državne samostojnosti.
ta luč nije od včeraj i ni samo moja. Ta luč ne gori od danes do jutri, gori im sveti iz davne preteklosti, davno prihodnost. Ta luč je spomin, ta luč je upanje. Nekdo je davno nekoč prižgal in je svetila, kakor tistenka, kot oljenka, sveča, kot petrolejka, kakor karbidoka, kot plamen, kot kres, kot ogen v strehi, kot velik požar in kakor žerjavica, ki je velikokrat skoraj ugasnila. A ni ugasnila, ker jo verujemo kot luč svojih oči, ker jo predajemo neugaslo, predaj ugasne naša življenja. Brez te luči ne bi znali živeti, brez te luči bi bila tema. Tone Kunman. Svoje občanke, občani, lep kulturni praznik vam želim v ponedeljek in želim si in želel si bi, da nas kultura ne spremlja samo ta podaljšen vikend do kulturnega praznika, do ponedeljka, ampak da je kultura z nami in v nas čez svoje leto. Hvala lepa.